smo imeli treninge, pa da smo nogomet špilali. Še tudi zelo dobri šetori so bili. Všeč mi je bilo, da smo trenirali, pa da smo imeli dva treninga. Najljubše na taboru pa mi je bilo danes, ko je prišel naš gost. Pa še tudi fajn je bilo, ko smo igrali nogomet, pa se zabavali, pa se igrali. Najbolj sem uživala, ko smo se v žogi kotali in tudi, ko je bil likovno in ko smo spali v šotori. Na taboru mi je bil najbolj všeč, ko smo se z vodo špricali, pa ko sem lahko tenis igrala in pa ko sem se lahko spričila. Najbolj mi je bilo všeč, ko sem igrala tenis, pa ko smo risali obraze. Ko smo se šli v akvaluno kopat, smo igrali danes pingvina, ko smo danes iskali pingvina. In ko smo jedli bombone. Ko smo bombone jedli, pa ko smo se šli v akvaluno kopat. Ko smo igrali tenis, pa ko smo iskali pingvina, pa še ko smo šli v akvaluno. Šli kopat, pa ko smo šli v čokoladnico, pa na sladoled, pa Elenčka hrani. Ko smo šli v akvaluno, pa še ko smo šli na sladoled, pa v trgovino, pa v čokoladnico.